si upaš voziti s tem. Are you listening? Damn. Yeah. You crazy mother. Sem me včeraj klicali pri Oplu in so rekli, Jan, mi imamo še en sedež prosto, čisto pravi rally specialki. Zato, ker skozi voziš AMG, Porsche in vse ostalo, daj, malo razmisel, če si upaš voziti s tem. In ja, pa, gremo pogledati, če je dobro, gremo v Idrijo. Se lahko predstavlja za eno etapo, ki ima samo 2100 metrov, tako 5-6 minut priprav? Možno drugačne izkušnje. Če smo imeli malo previsoka pričakovanja, veš, kad je VRC, tiste 500 konjske rally avte, all-wheel drive, ki ima sekundo pa pol do 100. Pa so najbolj to imeli v glavi, da še ti si tako rekel, ja, eno polagat z Nemčije, Orank avto. Kako je bilo? 350 konjev, all-wheel drive avto. Pa ni na koncu toliko. Je pa dejstvo, da če si doma v Idri, si po naravni poti v bistvu, čisto po naravni poti, celi voznik. So pri Hyundai rekli, vemo, da ne delaš testov, Jan, ampak vemo pa še nekaj drugega, da si vozil tako prvo kot drugo generacijo Hyundai i30. In ker je zdaj z nami že tretja generacija, daj, mogoče naredi izjemo, pa naredi tokrat čisto spremembo, en avtomobilski test. Gremo v test tega. Novega i30. Zdaj, tako kot sem že povedal, sedimo v tretji generaciji Hyundai i30, kar pomeni, da so se Korejci v bistvu kar precej stvari naučili. Čeprav moram priznati, da že tudi prva generacija i30 ni bila slaba in je bil v bistvu zelo zanimiv avto. Valjda, popravni izpit so imeli v drugi generaciji, kjer so avto zelo približali Golfovemu koncernu in od tam naprej v bistvu ni bilo treba več veliko narediti. Še eno stvar se treba zavedati pri Hyundai i30. Hyundai i30 je v bistvu evropejski avto, razvit v Evropi, razvit v bistvu v Nemčiji in narejen na Češkem. Tako da korejskega tukaj na tem avtu ni kaj več veliko. In to se predvsem biti v notranjosti, biti v tem, kako je ta avto sestavljen. Avto je kakovosten in tukaj prav nič ne zaostaja za svojimi nemškimi kolegi. Je treba reči, da pri Hyundaju praktično nič niso zgrešili pri notranjosti. Meni je avto všeč. Je sicer nekoliko bolj konvencionalen, kot bi se želel, ampak na drugi strani to pomeni, da bo dolg časa lep, ker če mu daš preveč ekstremnih oblik in detajlov v avtomobilu, pol ta avto čez čas rata v bistvu nekoliko malo preveč predizajniran, se temu reče. Tili diamantki pa pijano plastike zraven. To tudi gleda kar kul. In v bistvu, kar je najbolj pomembna lastnost tega avtomobila, vsaj za moje pojme, ena pomembnejših je to, da se tukaj v zadnji skriva največ prostora v njegovem razredu. Torej v katerem razredu? V razredu, kjer je Peugeot 308, Opel Astra Caravan, Golf variant. Kaj imamo še? Kup avto, Kia Ceed, Caravan. Pa je tudi Škoda Octavia. V tem razredu to največ litrov? 602. Škoda ima več, ampak 602 litra je ful veliko prostora. To je v bistvu tole. Ker pomeni, da tako familija, ki ima veliko enih
potreb po prtljagi, nikoli v bistvu ne bo čisto res razočarana. Tudi če ima otroke, ki so veliki 190 cm, sedijo na zadnji klopi. Kaj ti je udoben? Ja. To je to. Kaj vam bolj všeč, sprednji ali zadnji del avtomobila? Meni načeloma ponovadi všeč bolj zadnji. To je čudno, a ni? Lepa. Lepa! Sorry.